Danes v Pomurskem dnevniku življenje Ferija Lajnščka. Sprejem v predsedniški palači. Kulturni praznik v Prekmurju. Tonin na Kosovu. Vreme, jutri bo oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Feri Lajšček izvira iz Goričke vasice ob meji z Madžarsko, sedaj pa živi in ustvarja v Murski Soboti. Njegova bibliografija obsega več kot 100 samostojnih knjižnih enot, med njimi je 23 romanov. Njegova dela pa predvsem zaznamuje prekmurska ravnina. Tu se je začela življenjska pot našega velikega pisatelja, pesnika, scenarista in dramatika, pot Ferija Lajščka. Seveda se vam zdi, da stojim sredi ničesar, ampak tule na tem piklu je nekoč stala hiša, v kateri sem se rodil. Tu sem pa živel svoje zgodnje otroštvo, zato so okoli mene seveda tu še zmeraj reči in stvari, ki se jih na posnetku ne da videti. Pisatelj je že od rojstva živel blizu Romov, naučil se jih je spoštovati, ceniti, ravno iz romske mitologije pa je velikokrat črpal navdih za svoja dela. Zgrajena je bila na poseki, kjer se zemlišča ni več dalo spremeniti v njivo, zato pa je bila polica ravno dovolj utrjena, da je bila primerna za tako preprosto gradnjo. Hiša je bila namreč zbita iz ilovice, pokrita slamo, in je imela le 3 bivalne prostore, spodnje strani pa se je na njo naslanjal še lesen napušč z drvarnico, svinjakom in kurnikom. Jarek, v katerega se je scejala gnojnica, se je v teh dneh spremenil potoček, sicer pa se je zdelo, da se je voda tega pikla ugibala. Morda zato, ker ni želela škoditi revščini, ali pa ker je ženska, ki je zdaj v kuhinji sama sedela ob oknu, vsake toliko prosila Boga, naj bo milosten. Za številna dela je prejel nagrade, in sicer Kersnika, nagrado Prešernovega sklada, med drugim pa tudi večernico za knjigo pravljic Mislice. To so pravljice, 10 pravljic, ki jih je napisal Feri Lajnšček. Jaz sem pa bila pač samo tista, ker pravljičarstvo zelo dobro poznam, da sem mu nekako zbirala arhetipe vseh svetovnih pravljic, ki so pač bile meni znane, in na podlagi tega je potem napisal teh 10 pravljic. Pravljice pa so kmalu zatem dobile tudi prevod v prekmurščini. Pravljice sem v bistvu, tako bi naj se strokovno reklo, prestavila v prekmurski jezik, in sicer sva se z avtorjem odločila, da nekako obeleživa 300-letnico izida prve knjige v prekmurskem knjižnem jeziku, in tako so nastale pravljice v prekmurščini, ki so prav tako posnete in se jih prav tako da poslušati na YouTubeu. Sicer pa je Feri Lajšček najlepši utrinek o svoji pokrajini, reki in mestu ustvaril z romanom Ločil bom peno od valov, ki ga je pisal kar 18 mesecev. Letošnji prejemnik Prešernove nagrade za življenjsko delo na področju literature, pisatelj, pesnik, scenarist in dramatik Feri Lajšček, je ob slovenskem kulturnem prazniku včeraj obiskal tudi predsedniško palačo. Na slovesnosti je Feri Lajšček predvsem izpostavil pomen slovenskega kulturnega praznika. Pravzaprav moram reči, da sem zelo vesel, da smo se tu zbrali ravno danes. Smo ena redkih držav na svetu, ki svoj dan kulture preznuje kot državni praznik. Ne je to daleč videti še taka posebnost. Nam je ta izjemnost še kako dragocena in na nek način sama po sebi umevna. Osebno menim in čutim, da je ravno to tisti državni praznik, ki je najbolj naš, se je rojeval skozi stoletja. Tudi predsednik republike je ob kulturnem prazniku izpostavil pomen kulturnega dialoga. Te odgovornosti za kulturo dialoga se mora zavedati zlasti politika, ki na nek način zaradi moči in javnosti določa govorni vzorec in na ta način tudi splošno razpoloženje. V tem smislu je tudi politika lahko umetnost, če navdihuje prostor javne besede s sposobnostjo poslušanja, razumevanja
spoštljive in strpne polemike, ki omogoča družbeno vključenost. Kljub temu, da smo majhna in mlada država, imamo veliko in dolgo kulturno tradicijo. Predvsem po zaslugi kulture in skupnega jezika smo se oblikovali in obstali kot narod. Zato smo pred 30 leti ob osamosvajanju kulturo lahko uporabili kot argument in jo kot konstitutivni element ugradili v temelje naše državnosti. Tako je bilo, ker preprosto ni moglo biti drugače. In tega se nekako nikoli ne bo dalo spremeniti. Nagrado Prešernovega sklada pa je prejel tudi pomurski slikar Sandi Červek za pregledno razstavo 1 plus 1 je 11. Kljub temu, da je letošnja slovesnost ob kulturnem prazniku potekala brez gledalcev, je njen namen ostal enak. Izpostaviti najboljše ustvarjalce v mestni občini Murska Sobota na področju kulture in umetnosti. Mestna občina je tudi letos podelila nagrade za dosežke na področju umetnosti in kulture. Slavnostni govornik je ob slovesnosti izpostavil pomurska rojaka, ki sta letos prejela Prešernovo nagrado. Dvom je absolutno gibalo. Temo, tako menim, se ob letošnjem slovenskem kulturnem prazniku zapisuje to rojaka Sobočanca, pisatelj in pesnik Feri Lajnšček, osrednji slovenski Prešernov nagrajenec in akademski slikar Sandi Červek, nagrajenec Prešernovega sklada. Oba se svojim obsežnim delom, umetniško zavezujočima opusoma, zaradi zgledne etične drže, razpoznavne literarne in likovne govorice ter prezence, zavenomer vpisujeta v zakladnico slovenske in univerzalne umetnosti. Izjemna umetnika, moja prijatelja in naša sodobnika. Vida Bukvič in Društvo za humanistično vprašanje Agro sta prejela priznanje za uspešno delo na področju kulture. Tome Bušinovski je prejel plaketo za pomembne dosežke na področju kulture, Robert Inhof pa denarno nagrado za vrhunske dosežke na področju kulture. Človeško bivanje je razpeto med življenjem in smrtjo. Po freudovsko med erosom in tanatosom. Med dobrim in zlim. Med svetlobo in temo. Med izgubljenostjo v nepredstavljivih kozmičnih razsežnostih in spoznanjem lastne minljivosti. V očeh imam presunljivo lesorezno podobo štirih jezdecev apokalipse, kuge, vojne, lakote in smrti, delo velikega renesančnega mojstra Albrechta Dürerja iz leta 1498. Nasproti apokaliptičnega brezupa pa ikonografski pomenljivi grafični list iz leta 1513, eden izmed njegovih velikih majsterštihe, tako imenovanih mojstrskih rezov, ki upodablja viteza smrt in hudiča. Drugačen je. Razkriva pokončnemu človeku lastno, torej v personifikaciji viteza, neomajno izražen pogum, odločenost, da v boju z vsem, kar človeku z vero v sebi stoji v življenju nasproti in zato zmaguje. Tudi v času pandemije pa le ni vse tako črno, kot se zdi na prvi pogled. Minister za obrambo, magister Matej Tonin, z delegacijo je včeraj obiskal pripadnike slovenskega kontingenta, ki delujejo v operaciji KFOR na Kosovu. Minister se je v okviru svojega obiska srečal s poveljnikom sil KFOR in poveljnikom regionalnega poveljstva Zahod. Minister Tonin je ob tem izpostavil glavni namen obiska. Današnji obisk Kosova je namenjen, da še dodatno okrepimo vez med vojaki tukaj na misiji KFOR in pa domovino. Ne nazadnje je danes tudi državni praznik, ki smo ga slovesno se obeležili tudi na misiji KFOR. Sestal sem se s poveljnikom KFOR-ja, generalom Federičem, ki je v slovenskih vojakih govoril zgolj o superlativih, izjemno je pohvalil njihovo predanost in profesionalnost, na kar smo lahko ponosni. Izvedeli pa smo tudi, katere naloge opravlja slovenska vojska. Slovenska vojska že 18 let je prisotna na Kosovem v KFOR misiji. Seveda vseh teh letih je slovenska vojska opravila veliko dela, predvsem v smislu zagotavljanja podpore lokalni populaciji, zaščiti predvsem teh sakralnih objektov, kot so Dečani, in seveda tudi zagotavljali smo
prosti pretok ljudi in blaga, če se temu tako lahko izrazim. In to, kar je bistveno, je pa to, da smo kot pripadniki Slovenske vojske na tem področju zelo dobrodošli in seveda to je tudi razlog, da smo danes toliko časa v tej misiji KFOR. Kljub zmanjšanju sredstev pa ta misija ostaja ključnega pomena. Lahko smo hvaležni, da imamo vojake in vojakinje, ki srcem služijo domovini tako doma kot tudi v tujini. Generalu Federiciju pa sem tudi napovedal, da bo Slovenija nekoliko zmanjšala prispevek v KFOR-ju. Kljub temu bo to še vedno najpomembnejša in ključna misija za Slovenijo, ker bomo imeli še vedno več kot polovica, več kot 50% naših vojakov, ki so izven meja Republike Slovenije. Minister je s sogovorniki izmenjal še poglede o trenutnih razmerah na operativnem območju in v širši regiji Zahodnega Balkana, o stanju navedenih operacij ter o nadaljnem sodelovanju Republike Slovenije. Minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek je bil minuli konec tedna na obisku Spodnjega Podravja in Prlekije. Med drugim se je v sklopu aktivnosti partnerstva za razvoj Haloz zjutraj na delovnem obisku v Podlehniku sestal župani občin na območju Haloz. Tudi z županom Ormoža, s katerim je govoril na temo obmejnih problemskih območij v naslednji finančni perspektivi. Tudi v času korona krize minister za gospodarstvo ostaja optimističen. Zakaj sem optimist? Optimisten pa zato, ker imamo v okviru post-covid situacije v Sloveniji na razpolago preko 10 milijard sredstev. Približno 1/3 tega bo namenjena gospodarskim aktivnostim in znotraj teh ukrepov bomo naslovili v veliki meri tudi težave obmejnih problemskih območij. Tudi občina Ormož spada med obmejna problemska območja, tja pa se bo kmalu spet vrnila pridelava in predelava sladkorne pese. Tudi Ormož je obmejno problemsko območje. Večkrat sem že povedal, da imamo v Sloveniji dve izrazito ugodni lokaciji za malo večje investicije. Eno od teh je prostor bivše tovarne sladkorja Ormož. Tukaj na našem ministrstvu spremljamo aktivnosti, ki se odvijajo na terenu in tudi sami pač poskušamo aktivno pomagati temu, da se ta prostor, ki je pripravljen za pomembno investicijo, izkoristi za to, da se tam revitalizira proizvodnja, ki bo omogočila neko pozitivno dejavnost in pa nova delovna mesta. Jaz sem tudi v tem primeru optimističen. Seveda pa osnovni pogoj za to, da se bo ormoški konec lahko na tem gospodarskem področju razvijal, hitra cesta Hajdina Ormož in vesel sem, da so se te zadeve končno po letih dogovarjanj začele premikati. Gradnjo hitre ceste sicer že obljubljajo od leta 2004, gradnja pa naj bi bila dokončana do leta 2025. Vreme. Jutri bo oblačno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli deževen dan s temperaturami okrog 3 stopinj Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 2 stopinji, v Murski Soboti in v Radencih 3, v Lendavi pa 4 stopinje Celzija. Jutri bo oblačno s padavinami, ki jih bo več v zahodni in osrednji Sloveniji. Po nižinah bo večinoma deževalo. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6, najvišje dnevne od 6 do 13, na severozahodu okoli 3 stopinje Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okoli 2 stopinji, dnevne pa okoli 4 stopinj Celzija. V noči na četrtek bo dež tudi po nekaterih nižinah prešel v sneg. Zapihal bo severovzhodnik, občutno se bo ohladilo. V četrtek bo deloma jasno in večinoma suho, v petek pa bo pretežno jasno in hladno. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od minus 8 do 2 stopinji, dnevne pa od minus 1 do 4 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.